Enostavno live z Alešem Potrčem. Jaz sem Aleš Potrč in danes sta z mano dva gosta. Dva gosta, s katerima se jaz zmeraj izredno rad pogovarjam. Tisti, ki me dobro poznajo, vejo, da ne samo, da rad treniram, ampak izredno rad dobro jem. Igor in pa Damjan sta lastnika zdaj že po celi Sloveniji znane restauracije Jack & Joe iz Maribora. In vsi, ki kadarkoli pride v Maribor, si želijo večerje pri njih. Zakaj je to tak in pa na kak način sta stovala svoje poslovne načrte? Zakaj je sploh prišla sprememba iz najprej te restauracije po imenu Žajfa v Jack & Joe? No, vsem tem in pa tudi o tem, zakaj je tak pomembno poskrbeti dobro za svojo ekipo, ki na to dobro skrbi za goste? No, o tem boste povedali več Igor in pa Damjan. Jaz sem pa prepričan, da po tem pogovoru si boste k njima želeli še toliko bolj. Dobrodošli in pa pozdravljeni v današnjem podcastu. Danes imam dva izredno zanimiva gosta. Ne samo poslovno zanimiva, ampak kulinarično zanimiva. To je nekaj, kar je meni izredno všeč. Tako da pozdravljena Igor in pa Damjan, lastnika naše najbolj priljubljene restauracije v Mariboru, zdaj že četrto leto zapored, nedvomno številka ena, Jack & Joe. In prvo vprašanje, ki vam moram postaviti, je, kdo je Jack in kdo je Joe? Ja, hej, to ste samo ponujeno, ne? In danes tudi Jure mi je rekel, daj jih ti vprašaj, zakaj Jack & Joe? Mene to ful zanima. V bistvu smo oba dva Jacka, Joe pa je lokal. Okej. Zdaj, jaz sem si zamislil sicer nekaj par vprašanj, ampak se mi zdi vseeno fajn, da gremo pač pogledat, kak so stvari nastajale, ne, same po sebi. In sicer, vidva sta imela že pred Jack & Joe lokal po imenu Žajfa. Že Žajfa sama po sebi ni bila glih običajna za mariborske razmere ali pa sploh za slovenski prostor. Kdo bi si izbral ime za restauracijo Žajfa? In pa zakaj je bila Žajfa? Ko smo se odločali skupaj za vides lokala, smo res hoteli iti v eno tako smer, ko bi bila nekaj posebnega. Najbolj to, da bi bil taki kontrast, da v bistvu v tej lokalu ne pričakuješ hrane, dobre, ampak mi znamo potem presenetiti z dobro hrano. Se pravi, smo lokal bolj delali kot ameriški diner, v katerem je bolj enostavna hrana, znala pa, vedla pa smo, da bomo znala dobro kuhati in da bomo meni tak nastavili, da bomo v bistvu ljudje malo presenetili s tem, kak zgleda lokal, pa kaj dobiš na krožniku. In ko se je ambient začel razvijati, ko smo še imena nismo imeli, ko se pa je začela tak slika za arhitekti skupaj razvijati, pa je bilo prvo, je bilo enih par imen na izbiro, med njimi je bil tudi Gumitvist, Republika, Čigumi, in zapleteno je pri nas kar izbrati ime, če ni napisano v slovaru slovenskega knjižnega jezika. To vem, žal imam tudi tako izkušnje, ja. Tako da ni šlo vse skozi, na koncu je ostala Žajfa kot eno staro slovenska beseda. In želela smo si, da tudi to ni povezano, da se pravi, da ti prvi vtis ne da občutek, da greš v gostilno. Se pravi, čisto spet kontrast. Kontrast ambient z hrano, pa kontrast ime tudi spet z restauracijo. In to vam je takrat kar uspelo. Spomnim se, predvsem barve so bile tiste, ki mi najbolj ostajajo v spominu, ne? In povem, da ko smo odprli Fitovarno, ker smo dost istočasno, ne, povem to, ne, v začetku 2016, se je oblikovala Fitovarna nova in pa prenova Žajfe v Jack & Joe je takrat bilo. Ne. Nekje skoraj, da res istočasno smo celo odpirali. Februarje 2016 je bilo to. Ne. In jaz sem še odvajal vzel tiste stare klopi iz Žajfe ven, ki so bile roza in pa zelene kombinacije. Ne. In to je bilo tisto, kar sigurno ne pričakuješ v eni restauraciji, sploh pa ne v našem mestu. Zakaj potem ideja za Jack & Joe? Odkot je prišla ta ideja, da zamenjata vse skupaj, torej da zamenjata brand in pa vse, greste iz Žajfe v Jack & Joe? V bistvu, ja, ideja je bila, ni bila ideja toliko, da zdaj moremo nekaj narediti ali da želimo nekaj spremeniti. V bistvu je bil čas tisti, ki nam je pokazal, da smo v bistvu ime Žajfa malo in vizualno, kot Žajfo smo prvo rekli, ne bomo, smo imeli plan, da pustimo v bistvu ime. Želeli smo si spremembe ambienta, ker je v bistvu hrana postala vedno bolj pomemben del v prodaji, glede na pijačo. In smo v bistvu želeli kvaliteto hrane, ki smo jo ponujali,
pač spremeni tudi ambijent, da je bil bolj kvaliteten, da bi se boljše počutili v njem, ker pač smo imeli zahtevne stranke, vedno več zahtevnih gostov, ki se mogoče v tem lokalu pisanem niso tako dobro počutili, kakšni poslovni sestanki, ljudje, ki pridejo z bank po nekih sestankih na neko kosilo, so rekli, mogoče nam zdaj ni to tak všeč, pa smo rekli, ok, gremo v nekaj, tudi samo smo rekla, bi rada imela nekaj bolj preprostega, nezahtevnega, nekaj, kar bi se vsi dobro v njem počutili. Ne? Zato smo rekli, gremo, pa naredimo nekaj, osvežimo. Bilo je že nekak 7-8 let in smo rekli, čas je za neko osvežitev. Ne? In to vam je sigurno uspelo, ne? Glede na to, da sta zares številka ena v mestu. Vem, da kar dolgo časa, pa dobro, zdaj v tem trenutku zaradi trenutne situacije na trgu to ni, ampak vsak mora še zmeraj poklicati pa rezervirati svoje mesto, zaradi tega, ker je lokal ves čas poln, kar je bila kar ena redka situacija, na katero verjetno nista bila pripravljena, ali sta razmišljala, ko sta delala poslovni načrt, da se bo točno to zgodilo? Na to nismo bila pripravljena. Mi da smo seveda šla v investicijo, tako kot je Damen prej rekel, mi smo skozi žajfo smo oba dva dozorela poslovno, da smo si upala tako rak narediti, ker investicija ni bila mala, pa dozorela smo tudi v tem, da smo skozi hodila po svetu, pogledala druge, kak se kaj dogaja, kaki so trendi in to spremljala. Ne glede na to, da so ljudje mislili, da, v bistvu, da žajfa super laufa, kar je ok laufala, ampak mi da nismo bila zadovoljna s tem, kaj smo. Premalo resno so nas jemali za hrano. Hrano to, kaj je Damen prej omenil, ambijent se na koncu več ni. Ni se sopadal za kvaliteto hrane. In to je, stranke smo čutili, da če hočeš pri nas pojesti en dober steak, imajo ljudje nezaupanje, ko pa vidijo ambijent. In tu smo se, zdaj bom rekel, dozorela sma žajfa, je bil en taki, momentalno se nam je zdelo cool pa super in na koncu se nam je zdelo samo malo bolj resno se lotiti gostinstva, tudi z ambijentom. Ostati pa absolutno postiti to, kaj smo mi dva sproščeno vzdušje v lokalu, ne glede na to, kaj dobiš na krožniku. Nismo si želela fine dininga, nismo si želela rokavic, nismo si želela natakarjo v srajcah, ampak to, kaj se nam zdi, da smo pač v Mariboru taki, kaki smo sproščeni, ampak kljub temu znamo ceniti kvaliteto, pa smo jo pripravljeni plačati. Ko si me vprašal glede rezervacije, pa nismo bili pripravljeni, absolutno ne. Nas je to, v bistvu, čez noč, poslovni načrt je bil, ja, dvignimo promet. 20%, ne, smo rekli. Ja, 20-30% dvignimo promet. Smo super, ne. Koliko se je dejansko dvignila? 60, čez noč, ne. Čez noč 60, zdaj v 4 letih pa 300. Noro. Noro presenečenje. Kaj mi je nekaj, ena stvar je tista, ki mi je res zanimiva. Kadarkoli se pogovarjam z uspešnimi poslovneži in vaju, definitivno gledam kot takšne. Ljudje se doskrat ne zavedajo, koliko dela je za tem, da ena stvar na koncu zgleda tako, kot zgleda. In pa kaj vse, koliko let priprav je v bistvu za tem, da danes Jack and Joe izgleda na tak način in pa da lahko pridemo tja in dobimo na krožniku nekaj, kar je meni ful všeč, ne, ker sem blazen burger fan in Igor, midva sem imela večkrat tudi SMS-e sem in tja, ko si nastavljal kakje nove. Hudiča, kaj vse je bilo zadaj? Pa kaj bi vidva sploh opisala vajno sodelovanje? To sta bolj kot prijatelja, ki sta stopila skupaj, ker vaju povezuje dobra hrana, ali kaj drugega? Kaj stoji za tem? Če ti začel? Bi se bilo to čisto na ključe. Združila na nekako bistvo tujina, Švica, tam smo se spoznala kot sodelavca. Nismo nekih gojila nekih super odnosov prijateljskih, v bistvu smo bila sodelavca. Ja sem imel v Mariboru en lokal, nočni lokal, Boki se mu je reklo, ki je tudi dobro laufal. Tam smo dosti preživeli norih noči, v glavnem tudi Igor je dosti krat bil tam. In potem, ne vem, potem je Igor enkrat prišel kar tak z neko idejo, kaj če bi pa mi da kupila neki lokal, oziroma on je že, ti si kupil takrat. Foter je takrat bil tam nekak, moj oče je bil, ko se je ta blok rodil, ko se je ta zgradba gradila, je bil tam nekak vpleten za varstvo pri delu. Pa se mu je nekako trnilo, da bi moče to bilo nekaj za mene, da bi me vrnilo spet nazaj iz Švice v Slovenijo.
In tam je bila na kratko zgodba o tem, da je bilo, da sem jaz bil sposoben sam kupiti 100 kvadratov, 200 pa je bilo na razpolago. In tak sem povabil Damjana, ker je sam bil v gostinstvu, takrat že tudi dolgo pa uspešno. Se mi je nekako torej želja, ideja, da skupimo vsak svoje 100 kvadratov, to smo se takrat že dovolj zrela, smo bila oba, da smo rekla, gled, partnerstvo, vema, kak je, lahko gre, lahko ne gre. Kupimo vsak svoje 100 kvadratov, združimo jih in naredimo restauracijo. In to je tudi moje naslednje vprašanje, torej taka partnerstva, pa to jaz sem tudi sam eno tako izkušnje, bolj ali pa manj pozitivno ali pa negativno, kako vidva to usklajujete med sabo, kot dva partnerja, ker to vem, da ni enostavno. Ja, v bistvu je zelo težko, ampak mi dva v bistvu smo imela srečo, da smo res, bi rekel, plus pa minus, ki se nekako pokrivamo, ker če bi gledala oba iste stvari iz iste perspektive, po mojem veselovanju zelo težko. Zato mora biti eden kontra, eden za, da nekako se poklopijo stvari, da se razume. Je nekako nam je to, zdaj rečem, skozi leta uspevalo, čeprav smo si tako različna kot dan in noč, nam je v bistvu vedno vse zelo dobro uspelo na koncu. In to je pohvale vredno, ne? Ker to redko vidimo. Sploh pri uspešnih zgodbah, kadarkoli gre za dna, ljudje pravijo, ne, v Španoviji še pes crkne, je tak stari mariborski pregovor, ampak vama to uspeva, ne, in zgodba se gradi še naprej, danes ne bomo kaj dosti o tem, kaj še prihaja, ampak me bolj zanima, kje vse sta pa nabirala te ideje, ne, povedal sem, da sem burger fan, še večji fan sem, ko gre za kako cufano govedino ali pa svinjino, ker tega pri nas enostavno ne vidimo dovolj krat. In v Mariboru ima še sploh kdo podobno ponudbo, ok, nekaj jih je, ampak videla sta bila nekak prva, ki sta s tem, oziroma to pripeljali na nek čist drug nivo, kot smo ga pa bili navajeni. Ja, bistvo smo, zanimivo je, da smo z burger, ko smo, bistvo smo zajahala burger trend že v Žajfi. Ko so se začeli, ko smo to videla v svetu, da ta trend se je pojavil z gurmanskimi burgeri, ne. Mislim, vsi imamo jih radi, ne. Ne bomo zdaj omenjali, ki jih več nimamo radi, ampak ko se je ta trend začel razvijati po svetu, je to bilo za nas dva tako jasno. To moramo probati. In zanimivo je, da smo v Žajfi že začeli z burgeri, enaki kot jih imamo zdaj. To 2012 ali 2013, mislim, takega, da smo že imeli. Smo že sami pekli kruh, meso delali, omakice. Ampak ni bil neki bum, spet, zdaj vema, zakaj ne. Predvsem zaradi celostne podobe. In ko smo delala podobo Jack and Joya, ko smo vedela, da bomo šla v to smer, dosti bolj močno. Da mama znanje, mislim, mi dva nismo kuhala po restauracijah po svetu, da bi se to mogla naučiti, ma smo se sama naučila. Sama naučila, z, koliko je tudi dela od zadaj, pa testiranja, pa razvijanja, ampak če imaš v sebi en določen okus, znaš ločiti, kaj je dobro, pa kaj je slabo, pa tudi procese, si želiš, da je čim manj industrije, čim več do ročnega dela, potem je to ravno, jaz mislim, da je to glavna razlika, da smo mi, si želimo čim bolj, čim več ročnega dela, čim več domačih sestavin, čim več, čim manj industrije. In tu, to se v bistvu ne moreš kar tako učiti, nekam iti, pa, ker mi dva smo dokaj hit, mislim, vse, kaj delamo, vse spremembe, ki delamo, smo sposobni zelo hitro narediti. Če pogledaš zgodbe fine dining kuharja, oni rabijo celo življenje, da pridajo do enega znanja. Oni more zamenjati najmanj 10 restauracij Michelinovih, da lahko potem reče, zdaj imamo eno znanje, katerega lahko v svoji restauraciji mogoče oplemeniti. Pa to mi dva smo bolj taka, da ko nekaj vidimo, lahko to čez noč spravimo skupaj. In to v tej kuhni je mogoče. Igor, vem, da si ti tu hodil dost po določenih lokalih, ki jih jaz dobro poznam iz Londona, ne? Kaj je bilo tisto, kaj ste od tam prinesli sem? Mene, kaj zelo rad pogledam, je vzdušje, najprej vzdušje med zaposlenimi. To mi je tisto, ko me najprej, ker na to sem fejst občutljiv, vidim obraze, znam oceniti, kdo je vodja iz mene, kdo je mogoče šef, če ga tam vidim.
Potem pride ambient, pa sve, kaj dobiš na krožniku. Ampak ta energija, ki jo začutim, to me je tisto najbolj pomembno. Kam se vrnem, pa kaj hočem se tam naučiti. Tu zdaj določenih nekih, veš, da bi zdaj lahko rekel, lahko smo šli v določene lokali tudi v kuhno, ko smo se spoznali, pa smo še pogledali, ampak da bi zdaj nekaj konkretnega od tam prenesel, ne, to je zraslo na najinih glavah. Testiranje, okusi, probat, to. In potem narediti. Vzdušje ste pa definitivno uspela kreirati. Ne? Nekaj, kar opazimo, pa tudi zelo redko po Sloveniji, ne samo v Mariboru, je, da vajna ekipa ostaje bolj kot enaka. Jo širi ta sicer, zaradi tega, ker se potrebe verjetno večje, ampak vidimo pa vedno enake obraze, ki so še zmeraj tam, počutijo se dobro. In to jim je videti. In kaj meni kot gostov všeč, da ko hodimo, ker smo pač redni gostje, ne, se počasi spoznaš in tisti občutek domačnosti enostavno ostaje. Kako vam je to uspelo graditi? Vem, da me tisti v tem trenutku več tukaj kot Igor ti, ne? Zdaj smo že kar oba, ampak je bil v začetku Damjan malo več, ja mogoče. V bistvu je res to homogenost je najtežje ustvariti. Da ljudje, da so prijazni, da štima hrana, da štima ambient. To je bilo v bistvu največje vprašanje pri nama, ko smo renovirali tudi, kako to doseči. Ker včasih gostinci pozabijo tudi na to, samo gledajo, to se koncentrira na to, da je lep krožnik, da je dobra hrana, da so gosti zadovoljni za hrano. Pri nas res hočemo, da so gosti zadovoljni od prvega stika z nami, ko stopijo v lokal z ambientom, z postrežbo, z sprejemom, do hrane, do računa, do tiste točke, kar rečeš gostu, hvala lepa, nasvidenje. In to je v bistvu najtežje, da delavce motiviraš, da gledajo isto, kot gledaš ti. In to je v bistvu ena tota najtežja stvar, da ti v bistvu učiš vsaki dan delavce, zaposlene, kak se obnašati, kak pristopi do gosta. Vse to v bistvu, to je tisti. Mi dva smo, mislim, v moji glavi je bila stara gostinska šola, stari gostinski razsveti so za mene brez pomena. Ljudi moraš kontrolirati, ljudi moraš biti zraven. To totalno je za mene to, kaj si nisem želel. Nisem si želel stati 14 ur v gostilni, nisem si želel v gostilne, v katero bi ljudje hodili zaradi mene, ker me poznajo. Zelo rad pa delam z ljudmi. Bolj z zaposlenimi kot z gosti. To mi je to zelo rad in uspeli smo, da smo lahko ekipo, jaz reče dobro vleče dobro. In seveda se med tak množično ekipo, ko jo imamo zdaj, pojavijo ljudje, ki nimajo ta prave energije. Vsem damo možnost, da absorbirajo našo energijo, da delajo potem, kak bi mi radi, ampak par procentov tudi pač gre, ker enostavno ne pašajo k nam. Ampak nama je to zelo pomembno, da se najprej naši ljudje zaposleni res, res dobro počutijo pri nas. In seveda jih na našem trgu ne moreš motivirati samo z denarjem. Sigurno to ni, ne? In pa zanimivo je tudi to, ne? Ko stvar drži, da pri takih ekipah, kot jih imata postavljeno vidva, tisti negativni, oziroma ljudje, ki ne spadajo zraven v tak tim, se itak preko sli sami izločijo in pa grejo, ne? Kar pomeni, da ta homogenost ostaja. Vseeno sem pa opazil skozi leta zdaj nekaj spremembe. Ne? Torej, zdaj imata tudi posebej nekoga zaposlenega, ki te pelje do mize oziroma ki skrbi za razpored miz, za rezervacije pa tako del. Tega na začetku ni bilo. Zakaj je to prišlo zraven? V bistvu se je to pojavilo s časoma, tudi ko smo videli, da raste promet, da imamo vedno večjo gužvo, da v bistvu smo začeli polagati pozornost tudi na ta del v gostinstvu, da nam to v bistvu manjka, ker nekdo, ki je v šanku, ki skrbi za pijačo, ne more še sprejemati gosta, dvigovati telefona in v bistvu se pač takoj pojavilo eno delovno mesto in takrat, ko smo mi dva pač hitro reagirama in rečemo, takoj bomo investirali v to delovno mesto. Rabimo ga, sigurno nam bo nekaj prineslo in mislim, da so to samo prave poti, katere zajemamo, tako da. Mi dva najprej reagiramo, pa potem gledamo na stroške, ja. Povsod. Najprej hočemo dvigniti kvaliteto, tu je zdaj, najprej dvigneš, zdaj si moraš misliti, ljudje so stali za mize, se sprehajali po gostilni, ni bilo nerodno, mi nismo imeli ljudi, kateri bi
je rezervirano, ni rezervirano, kdaj bo miza prosta, kdaj ne bo. In bil je bistvo, najprej se je gost počutil neprijetno, ker med polnim lokalom hoditi med mizami ni fajn. Ne? In tu smo res taka sma, da rečemo, ja, rabimo to takoj, ne glede na to, ali bomo zdaj dejansko bi lahko brez tega delali, bi pač mi dva več zaslužila. Manj zaposlenih, ne gre se za to, mi dva hočemo dvigniti. Ja, najprej dvigneš kvaliteto za gosta in potem sprostiš spet napetost med delavce. Delavce razbremniš, se pravi, taki dela svoje delo, se ne rabi ukvarjati več sprejemanjem gostov, lahko se posveti pijači, hrani. In to je najin cilj vedno bil kvaliteto za gosta, pa kvaliteto dela zaposlenih. Da je to na nekem nivoju, da ni to skozi stres. Eno zgodbo imam namreč, ki mi je dala takrat krepko misliti, ko se je zgodila, zakaj sta vidva za lokalom tako uspešna. Bil sem pri prijateljih, pri mojih poslovnih partnerjih v Ameriki na obisku dobra dva tedna in smo hodili tam po večjih različnih njihovih top lokalih na Floridi. Bilo je zanimivo, ne? Ker si ravno tam videl to, ko prideš tja, te sprejme nekdo, ti pokaže pot do mize, ti preda menije in tako naprej, potem pa drug pride pobrati dejansko naročilo. Torej vidiš, da tim dejansko deluje. In pa ena stvar, ki mi je dala res, res konkretno misliti, je bila to, ko sem prišel z prošnjo oziroma z željo po enem določenem koktejlu, ki ni bil na ceniku. Nikoli še ga noben ni naredil. In se spomnim, da sem vprašal, če mi ga lahko nekdo naredi, je sicer trajalo dobrih 20 minut, zaradi tega, ker so šli googlat pa iskat, kak se to naredi. In potem sem na mizo dobil pijačo z prošnjo, če lahko to poskusim, pa povem, če je to približno to, kaj sem si želel oziroma predstavljal. In kasneje, komaj, je ta koktejl tudi našel svoj pot na cenik. Ne? In zdaj, kadarkoli pridem ravno iz tega razloga, ne? Naročim zmeraj ta isti koktejl. Pa kje druge bi to naredili? In pa kje druge bi tim, ker vidva nista bila takrat prisotna, kje drugje uspemo zgraditi, a veš, tako miselnost svojih zaposlenih, da gledajo to pa rečejo, ne, zdaj se bom potrudil, kljub temu, da tega nimamo. In so našli pač pot. In to se mi zdi tista ena taka posebnost, ki sta jo uspela zgraditi pri ljudeh, da razmišljajo točno v tej smeri. Na tak način postaješ bolj uspešen. Danes je Martinovo. Na Štajerskem smo, zato tisti, ki sicer gledajo posnete, vidijo, da imamo kozarce na mizi, brez tega ne gre, ko imaš podcast za gostinci, pač mora biti nekaj zraven, tako da fanta, ja. Na zdravje pravijo, da je to Štajersko novo leto, ne? Ja, točno tako. In potem pa naj bo, Matjaž tudi tebi, Matjaž je naš dečko za kamero. In pa še ena posebnost je, ki sem jo tudi pri vama opazil, je sicer vedno več lokalov, ki se podajo na to pot, če smo že pri pijači. Pri vama najdem en kup zanimivih, redkih viskijev za slovenske razmere in pa tudi posebne rume, ki jih ni tako enostavno dobiti v restauracijah. Zakaj to? Ja, tržišče je res polno danes. Pijač razno raznih kvalitetnih, nekvalitetnih. V bistvu pa je naš cilj, da res pokrijemo ta del žganih pijač za zahtevne goste, ki res hočejo nekaj posebnega, nekaj, ne samo zdaj rečemo, cenovno dragega, nekaj, kar pač mogoče ne dobiš v vsaki gostilni, vsake restauraciji. Sigurno prej testiramo, če nam ugaja ali ne, in se pol nekako skupaj odločimo, iščemo vedno neke nove produkte, zanimive, domače, nekaj, kar ni zdaj na trgu, rečemo, tako hudo razširjeno pa poznano, je pa zelo kvalitetno. Torej se je klientela po tem rebrandingu pa vse močno spremenila za vajo. Nimam sicer občutka, da bi izgubljala klientelo odprej, postali so samo starejši, skupaj z vama se razvili, sta pa definitivno pridobila segment, ki ga prej ni bilo. Ja. Mislim, to je tako, ko smo zdaj se navezali prej na žgane pijače, na viske, ko smo šla v renovacijo, smo seveda zbirala tudi to ponudbo prej kvalitetnih viskijev, pa konjakov, pa tega nismo imeli. In začela smo z 4 single malti, z določenimi hišnimi kokteli, vrli smo v celo tisto karto koktelo, ko ima vsak kafič na mizi proč in smo rekli, imeli bomo 4 hišne koktele, katere nam bo razvil barmen po naših okusih. Dali bomo noter 4 viskije single malte, ki se nam zdi, da bi mogoče lahko šli. To, kaj imamo zdaj po 4 leti, se takrat nismo sanjala. Ne v vinski ponudbi, ne v
kraft piva ponudbi, žganice, rume, viske, kaj imamo zdaj vse v ponudbi, smo zelo ponosna na to, da smo takrat upala ta korak narediti, pa da smo verjela, da, da bojo ljudje v naši restauraciji to želeli. In, to je, in, in tu se ne konča, v bistvu, tu se skos naprej razvijamo v to smer. Čim više kvaliteta, to ne pomeni, da mi hočemo čim več zaslužiti, pa čim več dragi stvari prodajati, ampak enostavno nam je kvaliteta važna, ne industrija. Super. Še eno vprašanje tukaj. Ravno, če gremo na, na kraft piva. Začela sta sodelovati z uspešno zgodbo male pivovarne, ki v Sloveniji ni mogla uspeti in se zato človek selil samo čez mejo, ne daleč, ampak v sosedno Avstrijo in sicer Bevok. Kak je prišlo do tega sodelovanja? Ja, mi dva, mislim, jaz sem ekstrem pivec piva. tak da meni, v bistvu, ko se začela zgodba za kraft pivi, to je bilo pred našo renovacijo par let, mi to ni bilo domače, tudi okusa se moraš navaditi. Ko smo pa seveda šla v, v zgodbo Jack & Joke, pa smo vedela, da, da hočema spet stran od industrije, čim bolj k lokalcem, čim bolj k domači pridelavi. In ko smo prvič kontaktirala Bevoga, je bil v bistvu odziv, v bistvu rabiš veze, da priješ do njega. No zdaj po 4 letih lahko rečemo, da skrajšam zgodbo, po 4 letih lahko rečemo, da smo prijatelji. Da se spoštujemo nenormalno. Imamo 5 njihovih točenih piv. Sodelujemo res izredno dobro. In še to, takrat, ko smo, takrat so nas oni kljub temu poslušali, so rekli, ok, bomo sodelovali z vami. In mi da smo takrat imela, do trenutka renovacije smo imeli 2 točena piva, se pravi Heineken pa Guinness. Ko smo šli v renovacijo, smo jih dali kar 4, 5 ali 6 noter, od tega 4 Bevoge, pa Heineken Guinness, pa še to je stalo. Danes delamo na projektu 10 točenih piv. Vse kraft. Kaj še prihaja? Tu je zdaj ravno še, bom se navezal na Bevoga, ogromno pivovarjev je v Sloveniji, kraft pivovarjev, kateri res, res, res se trudijo. K nam prihajajo skozi s ponudbami. Tu pa tam tudi komu damo šanso, ampak na koncu zdaj moram res pohvaliti kvaliteto, ki jo drži Bevog v, v razvoju, v proizvodnji, v sestavinah, je, je res, res razred za sebe. Res, oni so v tem, kakšen, kaj so se oni zgradili, kak to zgleda njihova pivovarna, kak skrbijo za kvaliteto, to je res 365 dni na leto enako, enako, enako. Sodelovanje je fantastično, ampak dali smo tudi drugim pivovarnam možnost, zdaj pride še, boš ti povejal o Mariborske še kaj? Ja, pride tudi Mariborska pivovarna, to je od Domena, od Fatura. Od Lakantine. Od Lakantine, domače pivo, kraft pivo. Tu je zgodba, predvsem samo, da, da, to da je predvsem lokalno, zgodba, ne? Da čim bolj lokalno, ne? Čim to bolj je naša, lokalno. Mislim, da se tudi gostinci med sabo podpiramo, da sodelujemo, to kar seveda do zdaj je bilo vedno težko, nekako gostinci med sabo so bili kot vinarje, ne, en po drugem. Na žalost. Mi probamo to nekako povezati, da sodelujemo, da spet naredimo neko zgodbo, nekaj novega in ja, to nam nekako uspeva. Vidiš, naša industrija, fitness industrija je dost podobna tukaj, ne, dostkrat se zdi, kot da ali trenerji, ali pa fitness centri med sabo ves čas tekmujejo na mesto in jaz gledam stvari na tak način, da bi se povezovali in pa ker v končni fazi delamo za isti cilj. In prvama vidim, da se ta stvar tudi obrača, sicer na področju gostinstva. Preden smo začeli, smo se pogovarjali tudi še o ostalih uspešnih zgodbah v Mariboru. Kje pa vi dva jesta, ko ne jesta pri sebi doma? Težko. Težko. Dosti krat gremo, si, mislim, jaz predvsem za sebe lahko govorim, da nekam rečem s familijo, danes pa gremo nekam jest, nekaj druga. Že zaradi okusa, ker se pri sebi tudi malo okusa prenaješ, pa če veš, da je kvaliteta pa vse super dobro, si želiš nekaj še probati. Ampak v bistvu gremo na koncu vedno malo, bi rekel, razočarani. Zato to... nema, ker smo razvajeni, ali
mi pač imamo izredno širino v jedilniku, ne? To je zdaj zahteva izredno organiziranost pa številčno ekipo. To smo se večkrat že vprašala, verjetno bi spet, če bi obrnemo na zaslužek, več zaslužila, če bi skrajšali jedilnik, imeli manj ljudi zaradi tega v kuhinji. Ampak se pa kljub temu smo razpoznavni po tem, da vse, kaj imamo na jedilniku, če pravi tak iz celega sveta, v bistvu fusion food jedilnik, vemo, da to, kaj damo, to, kaj kuhamo, tudi če je azijsko, če je mehiško, znamo dobro narediti in vztrajamo pri tem, da to širino jedilnika zadržimo in s tem je nama tudi enostavno večino časa jesti pri nas. Ne zato, ker bi, ne bi izredno rada gremo drugam jesti. Jaz grem rad k maku pa k denku, ampak to je tudi spet hrana, katero lahko jem parkrat na leto, ne moram vsak dan. Tu pa tam zavijemo v Toskano k našim, mislim mi, da smo si z vsemi gostinci zelo dobro, no. Lahko si gremo sposoditi stvari, kam želimo, vse posod imamo odprta vrata, tako imajo tudi pri nas. Imamo v bistvu širok pogled na to, no. Ne počutimo se ogroženo od kogarkoli. Kdo pa pravamo doma kuha? Pri meni žena. Igor, pri tebi večkrat vidim, da ti pa si še nekak vseeno v kuhni dosti dejavn. Se ti verjetno tam in tudi še kaj skuhaš malo? Ja, tudi ja, ampak se mi zdi, da mi vedno časa zmanjka za to doma. Rad imam mir, pa se posvetim nekaj jedi, to pa ponovadi potem zmanjka. Uh-huh. Mi dva imamo plan, v bistvu, tak mislima nadaljevače zgodbo za kakšno lokacijo. In posledično se je nama razvoj ustavil za tem, da imamo 7 dni v tednu odprto. In jaz lahko razvijam samo sam v miru. Tako da imamo zdaj v planu narediti si na drugi lokaciji testno kuhno, v kateri bomo lahko razvijala sama, tako kot smo do zdaj, vse jedi skupaj, ampak res sama. Koliko hočete sploh izdati od tega, kaj še prihaja? Pred korono bi bilo malo lažje. Ja. Zdaj smo, ampak ne bom, to nas ne bo ostavilo. Vemo, da se svet more vrteti naprej. V vsaki branži bomo nekak določeni preživeli, žal ne vsi. Teda smo ravno včeraj bila na ogledu nove lokacije. Jaz upam, da je blizu nas. Je blizu, ja. Je blizu. Je pa čez mejo. Je pa čez mejo. No, ker hočem povedati, da jaz sem, če boste imela testno kuhno, verjetno bo ta rabila tudi testne jece. Absolutno. Jaz bi si želel, da kotiram zelo visoko na tem spisku in da lahko to testiram tudi naprej. Torej, testna kuhna bo, se bodo razvijali tudi produkti, ki ne bodo namenjeni samo za gastronomijo kot tako? Ne, mislim, absolutno mi dva razvijamo za najem, za lokal, za nove zgodbe, ali da se jedilniko zamenjajo. Kaj misliš točno, v katero smer? Dost restauracij se je potem usmerilo v to, da so začeli prodajati za navzven, ne vem, kakje sledice recimo, ali pa kaj takega. Je razvoj usmerjen tudi v kaj takega? Za enkrat ne. Res, zaenkrat se fokusiramo na razvoj v restauraciji, na nove okuse, nove produkte. Ko bomo to enkrat nekako osvojili, če bomo, ker pač vedno hočemo več, pa nekaj novega, bolj kvalitetnega, je v bistvu to prioriteta. Če bo čas pokazal, pa da se bomo mogli mogoče obrniti zdaj kot s tem koronavirusom in vse skupaj, mogoče v to smer, bolj na take away, potem bomo sigurno mogli produkte malo postaviti na glavo zaradi kvalitete in potem bomo verjetno razvijali v to smer. Koliko se je ravno ta situacija zdaj prvama poznala? Ker vem, da prej, ko smo se pogovarjali še 2 leti nazaj, pa sem omenil, kaj bi se dalo narediti na takeaway področju, sta rekla, ne, ker zgubimo na kvaliteti. Ta situacija je stvari postavila malenkost drugače. Ne? In pa takeaway, vsaj v času zaprtja, ga izvajate. Kako to vpliva dejansko na vse skupaj, na celotno poslovanje? Cela situacija. Mi dva z svojimi izkušnjami, ki jih imamo, ogromno v bistvu lahko
takeaway pa, pa delivery, malo, malo primerali za catering, pa za delom na festivalih. To delamo že 20 let po Švici. In se pravi, pred prvim lockdownom, ko je bila panika, da bomo morali zapreti, smo mi dva čez noč spostavila delivery, pa takeaway, pa smo v bistvu niti minute nismo mirovali, nismo bili zaprti. Ampak absolutno smo oba dva istega mnenja, čim bomo spet odprli, se delivery pa takeaway neha. Ker ne, ne stojimo za to kvaliteto, katero, ko damo hrano v škatlo in jo moremo nekam peljati 15 minut, da je to kvaliteta, katero mi hočemo dati gostu. In to je zdaj reševanje, reševanje krize za preživetje, ampak čim spet odprem restauracijo, se ta zgodba neha in ne bomo nikoli razvijali v smer, eventualno to, kaj si prej menil, v kako zgodbo, da mogoče lahko kaj kupiš tak, ko je res hladno ali kot trgovski artikel, da si doma, da si doma narediš, pripraviš. Pripraviš, ampak kuhano hrano, čim odpremo restauracijo, spet se, se neha v bistvu za deliveryom pa s takeawayom. Jaz imam občutek, da sta vi dva ponovno popularizirala grilanje doma tudi. Ne? Pripeljala sta med prvimi zeleno jajčko, green egg, in pa ga upeljala v okolje restauracije, vsaj tukaj v našem okolju. Kako se je to poznalo sicer? Sta vidva spremljala, kaj se dogaja okrog vas s tem, ko je Jack and Joe rasto? Mislim, da nismo imeli toliko časa ravno se na druge fokusirati. Sigurno so drugi to opazili, so se razvijali, pojavili so se novi burger house, steak house. Vse to je ekspandiralo naenkrat. Če smo zdaj bili povod za to, mi ne vem. Ampak sigurno smo pripomogli k temu, da se to malo bolj vse skupaj razširilo. Tako da, ja. Poznamo oba dva zgodbe podobne, kateri so šli v podobno smer in tudi mi dva smo, si nismo zmislili gurmanskega burgera, videla smo ga nekje. To, jasno je, nismo taka fenomena kot Mak pa Denk, katera si res zmisli ta stvari. Ampak za tem, da nekaj, da nekaj res zalaufa, je ogromno odzadaj drugih stvari, katere morajo se poklopiti. In tam imamo dovolj znanja, izkušenj kot partnera, tako kot ti dame prej omenil, smo dan pa noč kot gostinca, kot osebe, kot razmišljanje in drug drugega, ne, nekje spodbujamo, pa druge bremzama. Ja, še ne bilo Damena, bi bankrotirali že sigurno. Ker bi, smiral, ker bi toliko investiral skozi, ampak Damen me ravno toliko postavi potem na realna tla, kaj je, kaj gre pa, kaj gre pa, kaj ne. Njegova prednost je absolutno tu v številkah in v, v tem, kaj je pametno, pa kaj, je, kaj ni pametno. Tako da te zgodbe, ki, so, ki se še bojo zgodile, pa se ja, seveda jih opazimo, pa tudi vemo, kdo so ljudje za tem, spoštujemo vse, ampak zaenkrat vidimo, da, da še vedno kljub temu zelo dobro, da nas noben ne ogroža, bistvo, rastemo še s prometom kljub temu, vedno. Kaj pa motori, Igor? Motori so definitivno del tvojega življenja, ne? Damen, pri tebi enako ali si bolj gledalec? Tudi, tudi. Ne več v taki meri kot pri Igorju, ampak včasih dirkač, tako kot Igor. Igor je malo kasneje začel, pa še mora to zadati sebe. Ja. Smo se malo prej zaključal. Pa ti še pa zdaj vedno tekmuješ. So, so to amaterska tekmovanja ali kak, kak jih kategoriziramo? Ja, amaterska. V Sloveniji za ena liga se pred par leti naredila amaterska. Se pravi, če dirkač z licenco se ne točkuje v našem prvenstvu. Je pa nekaj bivših dirkačev, ki, ki vozijo z nami. Ja, to so bile moje sanje. V bistvu lahko tako rečem, jaz sem začel v gostinstvu, ker nisem imel možnost voziti motorja takrat kot otrok, ker mi starši niso dovolili. Sem imel v glavi, da bom imel restauracijo, s katero se bom zaslužil denar, da bom lahko za hobi dirkal. In to, to se mi je uresničilo. To je življenjska želja bila izpolnjena v končni fazi. Daj mi, ti si pa dirkal prej. Kdo je boljši?
lahko to sploh primerjata? Ne morem. Zdaj ne, ker Damjan zdaj ni vozil ne vem koliko let, jaz pa zdaj zadnji 10 let ogromno, tak da... Pa ti si bil, leto si bil prvi, nisi bil prvi? Ali ste bili skupinsko samo prvi? V tej amaterski ligi si bil prvak pred 2 leti v Sloveniji, zdaj pa vozimo, zadnji 2 leti pa vozimo strajnostno dirko, ker vozimo ekipno, več dirkačev skupaj vozi 2 uri in tam smo prvaki letos, ja. Čestitke. Ja. Hvala. Videl sem neke slike in zato sem to moral vprašati. Zdaj, ker pač moj podcast se imenuje Enostavno life in pa nekak je povezan z vsemi 4 stebri mojega življenja. To je družina, posel, trening in pa hrana. Ne? Pač hrana je dost pomemben faktor pri meni, ne? Enako kot trening. In pa seveda družina. Kak vidva svoj poslovni uspeh združita z vajnimi družinami? Ker vem iz lastnih izkušenj, da je to sploh pri obilici dela, ki jo imata skoraj da ne mogoče narediti. Bom jaz začel, ker bom moje krajše. Jaz sem celo življenje delal več. Mi je bilo to delo, da naredim neko karijero poslovno bolj pomembno od družinskega življenja. To se zagrdo sliši, ampak enostavno taki tip sem. Tak da vse zgodbe z vezami in z družino so v bistvu trpele na račun mojega dela v tem, kaj pač izredno rad delam in v tem trenutku sem tudi spet sam. Tak smo se odločili, lepo razšli tudi, ampak izredno rad delam svoj posel in težko slepam kompromise, da to ne bi delal, zato da bi družina obstala. Tak da... Ni enostavno to peljati na tak način, ne? Ne, res ni. Res ni. Večkrat želim, sem se že mislil, da moče ni prav, ampak če nekaj tak rad delaš, si enostavno ne moreš spremeniti prioritete, zato ker se za to odločiš. Pač to je to moje srce v gostinstvu, jaz to tak rad delam, da ne bi nehal in zakaj ne bi? Eno življenje imamo. Jaz gledam na te stvari definitivno tak, da vsak od nas je malenkost drugačen in ne moramo biti vsi enaki. Ne. Zdaj pa ne. Brez takih zgodb sigurno tudi teh uspehov ne bi beležili kje. Kak je pa pri tebi, Damjan? Tvoja... Ja, bistvo je podobno, samo da je konec malo drugačen. sigurno je ogromno odrekanja. Oba sma rada v gostinstvo, to je za naj oba pač vse. Pri meni je pač bilo vedno tako, da sem pač rekel, ne družina, ne ženska, resno, ne nič, dokler si v bistvu ne ustvariš neke sigurnosti, dokler si ne ustvariš neke karijere in tudi do takrat v bistvu ni bilo otrok, ni bilo nič in zdaj v bistvu, ko smo prišli na nek nivo, ko se počuti malo bolj varnega, da smo nekaj uspeli narediti, neki brand, sem se tudi zdaj lahko malo več posvečam družini, je pa sigurno pomembno, da ti na drugi strani stoji partner, ki to vse razume. Če tega ni, v bistvu ne gre, družinsko življenje gre v bistvu dol. To je nekaj, kar sem slišal v zadnjih dneh doskrat, ne, da brez tistega partnera, ki razume pa te podpira, tudi teh poslovnih uspehov pa tega sigurno ni. Kaj bi vidva izbrala kot vajin top obrok oziroma top ponudba v vajni restauraciji v Jack & Joe? Jaz lahko vstrelim. Sveža tuna. Sashimi, tatar pa tulin karpačo. Ok, pri tebi to ni, je? Pri meni sem čist na istem, res. To od zadnjega dopusta, kaj smo bili za motorji, malo po bivši jugi, po Jadranu smo res bili v eni restauraciji, ko nas je en kuhar presenetil ja. In od takrat dalje je to samo o tem sanjamo. Ja, veš, da je to verjetno še edino, kaj še nisem prvamo poskusil? Ne? Nimamo še. Nimamo še. Bosmo kmalo. Bomo pa imeli. Torej, to je tista ponudba, ki je v tem trenutku samo zavajal še tam. Mi z Damjanom potujemo, razen to, da še jaz dirkam, pa Damjan prej dirka, še oba dva potujemo z motorji. To je velika strast. In zdaj bomo lahko spet vedno več, zadnja leta. In leto smo šla po dolgem času spet skupaj, čisto na blef in smo nekako prišli na Pelješac. Slučajno do nekega lokala, katerega so nam priporočali čisto po nekem čudnem kanalu, z nobenim pričakovanjem, kafič na plaži, ki ima kuhno.
In ko smo dobili na mizo hladno predjed, to pomeni tunin tatar, tunin karpačo, pa tunin sashimi, šef lovi sam tune v Jadranu. Ima licenco, ne? Ima licenco, en izmed redkih kuharja, ki zna to narediti. Smo bila oba dva, mislim... Impresionirana, čisto. Noro. Res. In to je, to smo rekla, to ne, da nismo boljše tune jedla, ampak boljše hrane še nismo jedla v življenju. Tak da. Koliko vam to dejansko pomeni, da lahko potujete pa preskušate take nove stvari, ker jaz uživam v tem blazno. Ne? In tudi potovanje z motorji je tisto, ne? Kar sem imela leta že imela debato hodiča in korona je marsikateri načrt tukaj nažalost prekrižala. Nekaj, kar mi manjka, kar je včasih bilo. Ne? Najnaporočno potovanje je bilo z motorjem po Toskani, pa še to brez planiranja, kar je bilo za moje Jasmino kar prekleto težko narediti, ne? Ker je človek bolj, ki mora biti vse po predalčku naprej. Sem rekel takrat, glej, motor je svoboda, tu ne moraš vsega planirati, daj vam mi dva se odločiti, pa sem iti nekam. In potem se spomnim, zjutraj sma ob sedmih stala pri motorju, pa gledala telefon, kje bo dobro vreme. In vse tisto, kar sva najprej razmišljala, je bilo grdo vreme, pa sem rekla, ok, potem pač Toskana. Ne? In zaključila se je za 3500 km po 8 dnevih in pa za čudovitimi poznanstvi, zato še danes hodimo tudi z družino v Toskano na dopust. Dobro vino, dobra hrana, en kmečki turizem, starejši par je lastnik in se počutimo kot doma. In hudiča, plan je bil 2021 to ponoviti za mojo ženo, ne, za obletnico najno, zdaj bo to pač zvedla tukaj. Ta želja še zmeraj ostaja, pa bomo videli na kak način točno. Kaj bi vidva dala, drugim, ker sigurno bo koga zanimalo, kak ste vidva vse to naredila, kaj bi bil vajen poslovni na svet? Za nekoga, ki se odloča ali pa ima neko idejo, pa ni popolnoma prepričan, ali bi jo izvedel ali ne. Kaj so vajni na sveti za nekoga takega? To je zelo težko. Jaz mislim, da moraš res poslušati sebe, verjeti v idejo in probati. In vztrajati. In če verjameš v idejo in vztrajaš, mislim, da je pot do uspeha skoraj zagotovljena. Jaz bi tu rekel še nekaj zelo pomembnega, kar ne povem rad, ker je to zraslo ja, skozi najine lastne izkušnje, ampak prilagoditi se trgu. To ne pomeni, da če hoče imeti trg nekaj, kar ti nočeš narediti, ali pa veš, da ne kvalitetno, to ne, ampak nekaj, kaj je v New Yorku dobro, ne pomeni, da naš trg to rabi. Torej, ne moramo izhajati vedno iz sebe. Se mi zdi, da je to doskrat napaka pri marsikateri poslovni ideji, ki jo pripeljamo. Pozabimo na to, da Slovenija, tak majhen trg, ko je izredno specifičen trg. Ne? Izredno. Že Maribor pa Ljubljana se mi zdi, da sta dva popolnoma različna trga in to doskrat pozabimo. Sta vi dva imela te težave tudi na začetku, da mogoče nista zadela vsega? Mislim, sva imela, predvsem res lahko konkretno izpostavim azijski del jedilnika, za katerega smo vedeli, da ga znamo dobro narediti, kvalitetne sestavine, kvaliteten način dela res, ampak okus je bil za mariborski trg v bistvu preveč ekstrem. Rdeči kari s kokosovim mlekom. Jaz ga sicer obožujem. Ja, mi dva tudi. Tu smo se v začetku, v Žajfi smo se lovila. Če gledaš 15 let nazaj, je to bilo nekaj čist novega, ne? Čista eksotika. Danes se mi zdi bolj sprejemljivo, tudi na tašem trgu, ne? Bami Gorenk, ena taka jedko, že ime je tak smešno. Ampak sestavine, če jih pogledaš noter, kaj naredimo mi v voku iz tega, kakve sestavine so noter, to je v bistvu super, super zdrava hrana. In na začetku smo bila v dvomih, da damo take stvari dol iz jedilnega, ker so bili feedbacki ne preveč dobri od nekoga, ki ni bil dojemljiv do svetovne kuhne, do drugih okusov. So bili pa ti, ki so pa rekli nekaj boljšega, še nismo jedli. In mi dva nama je bilo všeč in danes lahko rečemo, da brez tega na jedilniku bi bili nerazpoznavni, brez Bami Gorenga bi bili pač spet ena barbecue gostilna, ampak ekstremno se je prijelo to, za čem smo pa kljub temu stala pa zverela, da če je nekaj dobro, je dobro. Ne bi pa mogla obstati z azijsko restauracijo, če bi je takrat začela. Se pravi, širino,
glavni produkti so šli v to smer, kar hoče, zraven pa smo plasirali stvari, katere so bile nama zelo všeč, pa smo rekli, zato ker so zdrave, pa ker so kvalitetno narejene, bomo jih delala. In zdaj so se prejeli abnormalno. Kak občutek imate ob tem, povedal vam bom, da v bistvu vsakega gosta, ki sem ga imel tukaj, smo parpeljali k vama na večerju. Moj mentor iz Londona, Phil Learney, eden najboljših trenerjev na svetu, je oboževal vajne burgerje in pa užival ob bevogovem pivu zraven. Phil Graham iz Irske, eden najbolj uspešnih poslovnih coachev v osebnem trenerstvu recimo, in pa sicer diabetik tipa 1, smo hoteli ga peljati še kam drugam, pa je rekel, daj gremo tam k onima dvema, ker sta Jack in Joe, ne, pa bomo tam. In potem smo, vem, da zmeraj smo bili zadnji gosti z njim in še danes mi pošilja fotke in pa videj, ki jih je takrat naredil, to je bilo 2 leti nazaj in me sprašuje, kdaj lahko spet pride. Zdaj zaradi korona situacije pač ne gre. Vem tudi, da so se moji prijatelji iz Kopra, iz Ljubljane, iz Novega mesta, vsako pride v Maribor, zmeraj, ko se pogovarjamo o hrani, dobi ime Jack and Joe. Kak občutek vidva dobita ob tem danes, ko veste, da se to dogaja? Jaz sem še vedno kurjo kožo. To je... mislim, zato so vse te žrtve, zdaj bom rekel, potrebne, se spet grdo čuje, ampak ja, na koncu so bile potrebne vse te žrtve, vsa žrtvovanja. Mi da smo vedno delali več kot ljudi, ki jih poznamo. Gostinstvo je pač urnik 7 dni v tednu. Zraven tega, da smo še, lahko rečemo, skoraj 3 službe imela vsak. Damen, ko je začel, je imel še lokal, jaz sem delal v Švici, spravo odpirala smo Žajfo. Še zdaj, zraven Jacka, delamo v Švici oba. Tako da vema, kaj je bilo vse potrebno za to in to je bil cilj. Cilj smo v bistvu z uspehom zdaj, ki ga imamo na tem trgu, dosegla. Ni pa to zadnji cilj, ki ga... To mi je všeč. Mogoče eno zadnje vprašanje še, ker smo vseeno toliko sta omenila Švica zraven. Kaka je razlika med Švico pa Slovenijo? Tista glavna, ki jo vidva opazita. Mentaliteta ljudi je čisto drugačna. Zdaj, oba dva si verjetno mislima, da tam ne bi živela zaradi tega, ker nama ljudje niso blizu, kot kljub temu smo tu. Ne počutimo se domače, v bistvu tam... To je vse na dom, ne? Ja. Tu, mislim, vsi, ki se na tem trgu znajdemo, je lepo živeti v Sloveniji. Rečemo lahko, da ni kriminala, ni gužve, rečemo, da si postavijo Maribor, ali se normalno gibaš, blizu je morje, blizu je cel svet, povezave so dobre. Če se tu na tem trgu znajdeš, je lepo življenje tukaj. Mene ne vleče nikamor drugam živeti, vleče me na potovanja, videti kaj drugega še. Švica je pa po drugi strani zelo, zelo lepa, spet skozi ljudi, da so zelo prijazni, kulturni. Urejeno je vse, na socialnega vidika je izredno dobro, se pravi, poskrbljeno je za to, da tam res ne boš ostal na cesti, ker tak. Tudi zdaj v korona krizi je dobro poskrbljeno za pomoči. Podjetja se niso v strahu, niso v krču. Država takoj pristopi z dobrimi pomočmi, premišljenimi. Pokrajina je čudovita, Švica si mora vsak enkrat pogledati. To festivalsko dejavnost, na kateri smo mi dva zraven, to je izredno razvita. Fajn je tam vzdušje. Pa še vedno teče kljub situacije? Ne, letos je čisto 100% odpovedano vse prireditve. Dela pa gostinstvo. Ja, gostinstvo pa dela. Restauracijo dela. Ok. Jaz bi rekel, da smo kar nekaj takih stvari obdelali. Najlepša hvala v bistvu za vaš čas danes, ne? Ker želja je bila potem, da ravno v tej krizi, ki nas je zaobjela, pa vse, kjer ljudje postajajo če dalje bolj negativni, pa vse pokažemo, da vseeno so uspešne zgodbe med nami, da se da tudi na slovenskem tržišču nekaj doseči in pa z trdim delom, močno voljo pa dobrimi idejami se da marsikam priti. To mislim, da smo danes dokazali in pa vse, ki poslušate ali pogledate,
vabim sigurno na večerjo v Jack and Joe v Mariboru, tako da tega si definitivno ne smete pustiti vzeti. Ne. Mi bomo še na zdravlje z enim malo starejšim rumom, ki ga imam tukaj, 30-letni je, pa ker vem, ne, pač iz izkušenj, da pri vama tudi take stvari so na voljo, tako da bomo Martinovo tudi na tak primern štajerski način zaključili z ubijanjem mikrobov znotraj. Hvala. Hvala tudi tebi. Jaz bi še samo nekaj sporočil. Ugasnite televizijo. To je dobro. Okay. Vsem, ki ste poslušali, ne pozabite, da greste na iTunes, če poslušate na iTunesih in pa oddate svojo pozitivno ceno in pa seveda komentar. Lahko mi pa tudi pošljete vaše predloge, s kom še naj govorim in pa katere zgodbe se še splača v Sloveniji predstaviti, tako da tudi tega bom vesel. Tak, zaključujemo in pa se vidimo oziroma slišimo v naslednji epizodi. Čau. To je bil Enostavn live za tokrat. Meni in Fitovarni lahko sledite tudi na Instagramu in Facebooku, da boste vedno up to date. Vesel bom vaše ocene na iTunes in hvaležen za vsak feedback. Pošljite nam vaše ideje za goste, s katerimi naj govorim, ali teme, ki vas zanimajo. Kadarkoli mi lahko pišete na ales@fittovarna.com. Hvala za vaš čas in uživajte v življenju, hkrati ne pozabite na aktivnost in dobro hrano. Čau!